Živijo in pozdravljeni v drugem delu naše velike trilogije o pravilnih montažah. Prejšnji teden smo se dotaknili lesenih ograj, ta teden pa se bomo lotili lesenih podestov, ki ravno tako zahtevajo natančnost in pravilno montažo. Evo pa pojmo kar po Sašeta. Gremo. Evo, smo najdli Sašeta, a ne? A ti že snimamo? Ja, že snimamo, ja. No, kakor sem že povedal, v uvodu bomo danes govorili o lesenih podestih. In Sašo, s čim bi ti začel? Kaj bi ti izpostavil kot najbolj pomemben del? Preden gremo sploh na montaže, kaj bi izpostavil kot najbolj pomemben del? Ja, najprej bi izpostavil dejansko izbor podesta, se pravi, kakšne podnice bi izbral. Zdaj, mogoče bi se prvo dotaknil, tudi v zadnje časa se veliko govori o nekih materialih, ki ne bom povedal, ko se imenujejo, veliko osebnost imajo noter plastike. Taki materiali so cenovno zelo privlačni, v resnici pa niso daleč od tega, da bi bil dober izbor. Prvič, tudi zvijajo se, tudi delajo isto škodo delajo pri montaži, kot bi lahko les delal, pa predvsem se pa zelo segrevajo. Se pravi, poleti je lahko to toliko vroče, da praktično ne moreš niti stopati gor. Les je pa daleč znan po temu, da je zelo dovzeten za kakorkoli toplote, pa bo vedno držal tisto neko tako dobro temperaturo. Potem pa, ko gremo pa k lesovam, je pa tako. Dejansko začnemo lahko od sibirskega macesta naprej, pa do vseh različnih eksot. Praktično je tukaj stvar posameznika, nekomu paše malo bolj trd les, nekomu paše malo bolj svetlo les, nekomu bolj temen, tako da praktično je tukaj stvar na željah strani. Super. Ok, no zdaj, ko sem nek uvod povedala, gremo pa lahko kar na montažo. V prejšnji oddaji v lesenih ograjah bomo dali tudi link, da ste pogledali, če ste zamudili. Smo govorili o pomembnosti montaže, koliko je to v bistvu zelo pomembno, skoraj še bolj pomembno kot sama izbira materijala. In tudi pri podestih ni nič drugače. Tako da, kaj bi ti izpostavil kot najbolj pomembne aspekte montaže? Tako kot sem že prej rekla, lahko izbereš ful dober material, vse narediš dober, vse narediš prav, potem pa pri montaži gre čisto vse narobe. Tako da, kakor pri prejšnji temi ograje, je tukaj tudi pomembno, da lahko res pokrijem vse, bom kar začel po vrst. Pri začetku, v resnici pri podkonstrukciji, ko se postavlja podkonstrukcija, je dostikrat to zanemarjen les. Prvič zato, ker se ta les ne vidi, spet na drugi strani pa to je les, ki je zelo v bistvu izpostavljen nevarnim pogojem, se pravi vlagi, slabim pogojem, se pravi ni prezračevan les in tam je zelo težko. Tako da ni najboljše, da se izbere tam nek slabši les, pa cenovno bolj ugoden les, ampak v resnici pač malo dražji les, pa malo boljši les. Potem pri montaži je pa zelo pomembno, da ko se les postavlja, da se še v tistem stiku med lesom pa med tlakom še postavi neka hidroizolacija, nek material, ki je hidroizolativen, ali je to kakšen kos pločevine, ali je to kakšen tudi kos plastike, ali pa je praktično nek izotek. Se pravi, to, če gremo naprej, je pri montaži zelo pomemben, da so luknje vse prednastavljene, se pravi, da so iz vrtine prej narejene. Zakaj dosti montažerjev imaš, ki bo pohitelo zadevo, pa bo hotel čim prej to narediti, pa bo kar luknje delal kar takoj, direkt v živ les, kar pomeni, da ti bo les razpokal, tam bo nastala poškodba, to definitivno ni v redu. Potem je tukaj dostikrat montažerji mogoče navijajo, bi lahko rekel, za nevidno pritrjevanje, češ, da je to ful lepo. Mogoče je, samo ko tiste luknje se na začetku, mislim, tiste vijake se na začetku vidijo, potem jih pa sploh ne opaziš, je pa to edini zanesljivi način, da dejansko zadeva deluje najdalj časa možno. Potem bi pa tukaj še izpostavil, tudi rebričenje, recimo dosti popularen, marsikateri montažer bo rekel, da je to dosti dober, pa ni v resnici, ker tako na ta način že v osnovi les poškoduješ, ker mu narediš tale kanale in je les ful bolj dovzeten za trstičenje. Drsi pa čist nič manj,
pravzaprav drsi v eno smer enako, v drugo smer pa malo manj, ampak to ni zagotovilo v resnici. Les na mokri podlagi ne drsi pa na zmrzeni podlagi, ampak to je pa na vsakem materialu praktično, na kamnu ali pa, ja, tako. Ok. Tole je bilo kar izčrpno. Zdaj bi kaj specifičnega še izpostavil pri podestih, kaj, kar mogoče bi res rad posebej upozoril. Zdaj, v bistvu spet bi se na en način bi dodal isto, kar sem že prejšnjič dodal v resnici, ampak to so pač izbor vijakov, leti, če so železni, oziroma če imajo veliko vsebnost kovine, pač niso primerni, bolj so vijaki primerni, ki so iz inoksa, ker določene sorte, vrste lesov pač tudi kemično reagirajo na želez in posledično hitreje uničeš, z enim vijakom hitreje uničeš podest, za brez veze. Ja, in pol v bistvu ves trud, ki si ga vložil, tako. Pa šparaš tistih 80 € na vijakih, pa ne, zapraviš pa naslednjih 500. Za 8 let uničeš podest. Ok, to je bil zdaj naš drugi blok v trilogiji. Bo še čez 14 dni bo še eden, in sicer na temo vrtnih hišic. Pred tem pa si pogledajte na linku na prvi blok. Tako, prvi blok. In da boste dobili res celotno sliko o tem, o montaži in zakaj je to pomemben, oziroma skoraj najbolj pomemben del vsakega lesenega izdelka. No, in to je to, ne? Zdaj pa res namreč. Zdaj pa to. Še enkrat vaju nagovarjava, da res komentirajte, postavljate vprašanje, zato da bomo lahko vam pomagali v čim večji meri. Lahko lajkate, šerate, zelo zaželen. Drugače pa smo veseli vsakega pozitivnega, pa tudi negativnega feedbacka, če imate kaj za pripomniti, kako bi se lahko izboljšali. Tako. Evo, do naslednjič pa lepo se imejte, pa ste zunaj zdaj spet pada sneg, da note še vikam padal. Tako, drsi na kamnu in na lesu. Tako, in se vidimo čez 14 dni. Lepo se imejte. Čau! Adijo.